Sedaj bom prebral pesem pesnika Mateja Krajnca. Naslov pa je Komunikacijska kriza. Komunikacijska kriza. Kaj to delam? Kaj mislim? Hodim peš čez to znano vas. Grozno se počutim. Kaj mi je? Ne vem. Zakaj me strah? Česa se bojim? Živim. Bojim se ljudi. Znanih ljudi. Še bolj kot to, bojim se biti prepoznan. Biti pahnjen v pogovor. Biti pahnjen in gled v oči. Noben ni kriv. Jaz sem čuden. No, pa ne tok čuden. Bolj nekako. Čudaški. Rad bi bil tihi tujec na tej znani vasi. Vse, kar si želim, so vijolične luči. Za magic, za navdih. Samo zato sem stopil v to znano trgovino. Drugače bi raje izbiral samoto. V trgovini sami domači. Vsi govorijo, prijetno je. Tako utesnjeno se počutim. Govorijo, se družijo. Še bolj kot to, Tako odkrito srčno drezajo v moja komunikacijsko krizo. Jaz pa sem tih. Najraj sploh ne bi bil. No, ampak noben ni kriv. Jaz sem čuden. Čuden. No, pa ne tok čuden. Ne tok čuden. Bolj nekako. Čudaški.